Pozdravljeni vsi sodelujoči na meditaciji za kras. Tudi tokrat sledimo klicu za pomagati z meditacijo, napovedi za stopnjevanje zemljskih sprememb v vseh štirih elementih se uresničujejo tudi pri nas doma na krasu. Moram priznati, da je tukaj interakcija intenzivna, seveda deluje širše na nas vse kot izrazit šok v ekosistemu in na nezavednem področju. Napredovali bomo, ko si bomo v vseh teh kriznih in takih kriznih situacijah pomagali in sodelovali z preobrazbo zemlje. S tem bo najmanj škode, ki nastaja. Pomoč za okolje z meditacijo deluje pod pogojem, da ponotranimo zapažanja in zaznave in sami sodelujemo pri skupni spremembi. Stanje zavesti meditacije se potem preliva kot aktivna preobrazba. Kolon krasa kot zaokrožen organizem krajine seže vse do morja. Vmes je državna meja, ampak pokrajina ima svojo zaokroženost vse do morja. Proces požara je v celem kolonu aktiven. Smatram, da vnaprej bi bilo učinkovito vključiti v meditacijo tudi ljudi, sodelavce iz italijanske strani meje, da se ta vzorec eksplozivnosti ne bo ponavljal, bo seveda potrebno proučiti globlje. Vabi vas k meditaciji izvajamo po preizkušenem pristopu na daljavo. Priložnost na takih srečanjih je učinkovito pogledati, kaj vse se dogaja v ozadju, na subtilnih ravneh nas samih, ko smo tako skupaj seveda povezani v meditaciji. To si bomo podelili potem po meditaciji. Meditacija traja okvirno dobrih 15 do 20 minut. Na začetku je najprej osebna meditacija za uglasitev, potem pa seveda meditacija posebej zasnovana za kras, tako kot smo vajeni. Zapremo oči in se najprej osebno umirimo in uglasimo vsak sam sabo z elementom ognja in vode. Predstavljamo si, da smo povezani po navpični osi navzgor v središče neba, kjer je sonce in za središčem zemlje. Spuščamo element ognja kot kroglo ognja v središče zemlje in dvigujemo element vode navzgor v nebo. Vdihujemo element ognja navzdol in z izdihi izpod stopal izdihujemo element ognja kot kroglo elementa ognja v središče zemlje. In potem izmenično vdihujemo kroglo elementa vode zemlje vse do temena glave in z izdihi pošiljamo v nebo. In s tem prosimo, da se osebno uglasimo z zdravilnimi elementi zemlje. Ključna je tako pri osebni in seveda skupni meditaciji prošnja, da se povežemo z zdravilnimi elementi in sodelujemo z biti zdravljenja. Torej, še malo osebne uglasitve, enako za pozornostjo in dihanjem. Ključno pa je priklic zdravilnih elementov zemlje za našo skupno meditacijo, da smo s tem osebno pripravljeni.
Krogla elementa ognja gre seveda skozi telo, ravno tako krogla elementa vode zemlje gre skozi telo v nebo. Tako. V redu. To je bila priprava. Zdaj se pa vsi, vsak na svoj način, spustimo navzdol v središče zemlje, kot z dvigalom, vsak osebno se v svoji imaginaciji spusti postopoma navzdol v središče zemlje, kjer se bomo srečali z skupino. Tudi ko se spuščamo navzdol z svojim dvigalom v imaginaciji, že prosimo za podporo pri meditaciji zdravljenja. Umestimo v središče zemlje, kjer je izvor življenja in svetišče, naše svetišče, se postavimo v formacijo kroga in se v imaginaciji primemo za roke. Vsak najde svoje mesto, svečano, ritualno, kot obred zdravljenja, vse počnemo v miru in ritualno. Kot da smo dejansko fizično skupaj, se začutimo eden drugega, se primemo za roke. Tudi če pride fizična toplota, v dlanjih je to dober znak kot indikator, da se povežemo. Občutimo ta stik z izvorom zemlje in stik v skupini, kako smo povezani, predvsem pa prosimo ritualno bitje zdravljenja zemlje za našo meditacijo za kras. To je še zmeri faza priprave. Se umirimo, usidramo, povežemo z podporo zdravilnih elementov zemlje in vzdržujemo ta občutek kroga v skupini. Če imate v tej fazi potrebo po osebni molitvi, kot pripravi za našo meditacijo za kras, lahko vsak pri sebi še ojača. Tako. Zdaj smo pripravljeni in se počasi v tem krogu cel čas se držimo z roke, počasi s podporo ritualnih biti zemlje se počasi dvigamo navzgor na območje krasa. Naj nas vodi zavest zdravljenja navzgor točno na območje, ki je potrebno, da se umestimo v krasu, kar počasi.
In zdaj se kot skupina pojavimo na Krasu, še zmeraj se držimo za roke, občutimo okolje, območje Krasa, vse včas se držimo za roke in hkrati zaznavamo ranljiv arhetip krajine. Preden začnemo za meditacijo, se uživimo, odpremo z empatijo čutenja, kakšno dejansko stanje je okrog nas. Občutiti vsak na svoj način ta ranjen arhetip okolja. Zdaj še nič ne počnemo, samo sprejemamo stanje in ga čim bolj zaznamo. Prosim, naj se ta ranjen arhetip pokaže v središču tudi skupine, bodi si kot podoba, znamenje ali simbol, če je le možno. Pričemo proces preobrazbe zdravljenja zemlje in si predstavljamo, da iz globin zemlje skozi našo skupino se aktivira vrtinec elementa vode, ki se širi iz globin zemlje skozi skupino navzgor v nebo in odpušča usekline eksplozivnosti in ranjenega arhetipa krajine. Iz celega območja Krasa ta vrtinc zajema usekline in rane in jih odpušča v nebo. Dajte generirati ta občutek, da prihaja ta vrtinc iz globine zemlje, vodnega elementa, skozi skupino, se razširi po celem Krasu in se usmerja naprej na opično navzgor v nebo, da odpušča v kozmos. Ključno je prositi, da skozi nas teče zdravljenje zemlje v elementu vode in da sodelujejo ritualna bitja zdravljenja elementa vode. Prositi in se prepustiti, da skozi nas teče ta vodni vrtinc v nebo. Thank you.
občutek, da ta vodni vrtinc teče tudi skozi vas, je čisto v redu. Prosimo sile neba za podporo in si predstavljamo, da v središče naše skupine teče vijoličen slap. Na področju rok in srca imamo oblikovano posodo v elementu vode, v katero teče ta vijoličen slap iz neba čiščenja. Posodo zmeri bolj polne z vijoličnim elementom vode in se počasi postopoma ta posoda iz področja naše skupine začenja vodoravno širiti na celo območje krasa. Cel čas jo polne ta vijoličen slap iz neba iz naše skupine vodoravno navzven. Celo območje krasa. Prosimo za zdravljenje. Posoda skupine in celega holona krasa napolne z vijoličnim elementom vode, čiščenja in zdravljenja, si dovoljmo v viru pogledati, kakšen zdravilni arhetip se preliva. Čisto v središču naše skupine, v tej vijolični vodi, čisti vijolični vodi, pogledamo
Kašelj, zdravilni arhetip nam pomaga. Bodi si v obliki podobe, simbola, znamenja. Če imate občutek, da ta vijoličen dež teče tudi skozi vaše telo, je čisto v redu. Ko se ta posoda celega krasa res napolne z to vodo vijolične barve, ne se absorbira še v zemljo. Čisto prevajati skozi skupino in sebe, čim bolj čisto, za prošnjo, za milost, zdravljenje in čiščenje za kras. Čisto nič drugega, samo čisto prevajati. Del meditacije imamo ponovno v središču zemlje za hologram z nami. Zahvalimo se silam zdravljenja in se postopno počasi, še zmeri se držimo za roke, kot skupina ponovno spustimo navzdol v središče zemlje. Središču zemlje, kjer nas zaokroža na hrbtni strani vodna krogla, v njej se vrtinči zdravilni element zdravljenja krasa, ki je hkrati hologram povezan z nami. Vrtinči se znotri našega kroga kot arhetip zdravljenja. To nam je dano, da občutimo, sprejmemo in da zaznamo, kakšen je ta arhetip zdravljenja v hologramu tudi z nami. Vrtinči se znotraj skupine in opazujemo, kaj je to za en arhetip, simbol oziroma podoba.
vstopi v vaše srce. Ta simbol, ki se izkristalizira, ga sprijeti v svoje srce. Meditacijo smo zaključili, dovolimo si par trenutkov samo v tišini. V središču zemlje cel čas se še držimo za roke, samo za zaključek še par trenutkov vsak v tišini. Se zahvali za hvaležnostjo, da smo lahko sodelovali skupaj za biti zdravljenja zemlje z meditacijo za kras. In se vsak počasi vrne navpično navzgor v točko svojega doma.